formalno že članov ali pa simpatizerov naše liste. Pa, če sem čisto odkrit, tudi na Dolenjskem, Posavju in ja, tudi na Primorskem. Ker pa bo najverjetneje vprašanje, ali se nameravamo povezovati za katero od obstoječih političnih strank. Mi smo v zadnjem času bili priče nekaterim manipulacijam nekaterih predstavnikov ali pa liderjev že obstoječih političnih strank, ki so se z našim imenom tako ali drugače malce včasih operirali, manipulirali. Naj povem še enkrat, naša lista je dobesedno odprta za vse, ki seveda podpirajo to, za kar se mi zauzemamo. Pripravljeni smo se vedno znova pogovarjati z vsemi. Ampak če govorim o naših prizadevanjih, recimo samo za delničarje nove KBM, jaz moram kot predsednik liste za pravičnost in razvoj ugotoviti, da nas pri teh prizadevanjih ni podprla nobena od obstoječih političnih strank, pa čeprav je po naši oceni šlo za veliko prevaro navadnih državljanov in državljank, več kot 100 000 ljudi, ki je kupilo delnice, so najverjetneje bili dobri, ko so prinesli v to banko denar, zdaj, ko bi seveda imeli vso legitimno pravico tudi odločati in slišati, kakšna je pravzaprav nadaljna strategija za njihovo usodo denarja, pa pravega odgovora niso dobili in kot ste sami lahko opazili, so na tej skupščini seveda ponovno zaigrali politični interesi in tako je v nadzornem svetu dobesedno 9 predstavnikov ene same politične opcije. To na nek način seveda samo potrjuje dejstvo, ki smo ga ves čas seveda zagovarjali in hkrati ljudi tudi opozarjali. In to nam daje še večno moč in upanje za nadaljnje delo, ker se pač borimo za neko poštenost, za neko vizijo, da tisto, kar si ljudje tudi na tem koncu države zaslužimo, končno tudi dobimo. Po naši oceni se namreč Slovenija vedno bolj spreminja v državo kot obljubljena blaginja v državo draginje. In zato, ker se je politika zajedla v vse pore našega življenja, je po naši oceni čas, da se sliši tudi glas civilne družbe, povsem navadnih, poprečnih ljudi, za menoj sedi seveda kar nekaj ljudi, ki niso politični, preko veljaki, niti ne predstavniki katerekoli politične stranke, so enostavno ljudje iz civilne družbe, občani in občanke, mladi, pa tudi nekoliko manj mladi, ki si želijo le to, da se končno sliši in uveljavi to, kar se pravzaprav borimo že od vsega začetka, to pa je poštenost in resnica ter pot, enakomerna pot za blaginjo v tej državi, tako kot smo si to tudi želeli, s takšnimi sanjami, kot je bilo vsem nam takrat, ko smo razglasili samostojnost in plebiscit, tudi obljubljen. Zdaj smo priče, da rečem, na eni strani politike, ki se ena ali druga stranka obtožuje ves čas, kdo je več pokradil, kdo je večji tajkun. Na koncu koncev pa mirno od tega vsega, kar je pač možno videti vsak dan, tako rekoč, v tragikomičnih prenosih sej državnega zbora, bore imamo, imamo. Prav zato smo se odločili z vso zavestnostjo in odgovornostjo, da gremo na to pot, ki ne bo lahka. Jaz se sam zavedam, da nam bodo številni metali ponovno polena pod noge, da bodo skušali seveda z vsemi močmi in z vsemi vplivi političnimi to preprečiti, ampak jaz že danes povem, da se tega preprečiti ne da, ker govorimo to, kar je res in se borimo za to, kar nam tudi pripada. In ne glede na to, da bodo seveda številni, kar je tudi danes dokaz na tiskovni konferenci, ko mi predstavnikov tudi nacionalne RTV hiše, seveda s tem vplivom, ki ga želijo doseči, monopolom, seveda lahko preživeli ne še nekaj časa. Jaz sem prepričan, da ljudje so siti tega, ne? Da imajo vsega tega dovolj, da so tako rekoč razočarani nad ljudmi, ki jim pravzaprav so zaupali in jim dali svoje glasove in da je čas, da
se končno prenevedamo in zbudimo, tako rekoč, ter začnemo zastopati in uveljavljati svoje interese, tako kot nam to tudi pripada. Jaz se vsem, ki so danes vendarle prišli, zahvaljujem. Verjamete pa, da bomo se tega lotili resno in odgovorno, da je tudi rezultat po naši oceni neizbežen. Ne glede na to, kakšna bo blokada z vseh strani, mi smo se torej odločili, predstavniki civilne družbe, tudi naši najvišji organi na listi, tako svet liste za pričnost in razvoj kot izvršni odbor je sprejel enotno stališče in se soglasno odločitvijo smo se torej odločili, da gremo samostojno na letošnje državno-zborske volitve. V vseh okrajih še posebej me veseli, da so liste dobesedno polne na Štajerskem, Prekmurjem, Koroškem. Čas pa je, da pozovemo tudi preostale ljudi iz drugih okrajev in pokrajin, bodočih pokrajin širom Slovenije, da se nam pri tem podružijo, kajti prepričani smo, da je to naša edina možnost in tudi po naši oceni seveda neizbežna perspektiva za nadaljno skupno pot. Jaz se vsem, ki ste danes prišli, to še enkrat zahvaljujem, če ima dokakšno vprašanje, smo pa seveda veseli odgovor. Mene zanima, a se vam ne zdi, da ste malo pozno začeli v bistvu s tem projektom in ali bo ob vas na tej listi še kakšno znano ime iz te civilne družbe kandidata? No, kar se tiče, bi rekel, prvega dela vprašanja, torej ali smo se za to odločili pozno ali pa celo nekoliko prepozno, jaz mislim, da ni nikoli prepozno. Nas so seveda spodbudili za to pot predvsem zadnji dogodki. Jaz moram sam reči, izražam seveda veliko nezadovoljstvo glede rezultata, ki je bil na letošnjih referendumskih izvedbah jasno, strani ljudstva tudi podan. Ljudje si torej ne želijo tega, kar je predlagala vlada. To so izkazali po naši oceni tudi s tem, da so referendum bojkotirali. Naj še enkrat povem, najslabši rezultat je bil v Ljubljani, drugi najslabši v mestu Maribor, mesta občine. Mi smo pozivali ljudi k bojkotu in tudi to nam je dalo seveda, da so nas upoštevali in so nam na nek način masovno pridružili temu neko pobudo. Predvsem smo se pa zato odločili v zadnjem tednu, ko smo na nek način doživeli to, kar se je pač doživeti dalo na skupščini nove KBM. Več kot 100.000 ljudi je doživelo hladen tuš. Prevara, ki je, jaz po mojo oceni, ne morem razumeti, da se lahko država na ta način obnaša do tistih ljudi, ki so prinesli svoje prihranke, svoje denarje, zaupali v to banko. Kam gre ta barka, vidite sami, včeraj najmanjši indeks delnice nasploh, manj kot so ljudje za njo plačali in če hočejo to delnico še prodati, morajo plačati skoraj 20 evrov provizije. Torej, vojna prevara. In če tukaj država ne zaščiti svojih ljudi in so ljudje ogorčeni, jaz danes tukaj nimam pisan, bomo jih pa najverjetne kmalo na eni od naslednjih tiskovnih konferenc predstavili, pisan več kot 2000 kuvert naslovljenih na našo listo in civilno inicijativo. Z znamko, z plačano poštino in z dopisom, kjer se nam zahvaljujejo in nas spodbujejo k temu, da gremo na državno-zborske volitve, to je za nas v bistvu ključni element. In če se samo analiziram zadeve, mi smo v mestni občini Maribor tretja ali pa na tem delu Slovenije tretja najmočnejša stranka nasploh. Rezultat, ki smo ga dosegli,